Midve se pa res že dolgo nismo videli. Ja, v bistvu toliko dolgo, da še ne ena, ne druga ne vema, koliko let že ne. No, dobro, toliko že ni, ampak je pa že kar enih par let. 6, nazadnje v Mariboru. Se pa poznava, je pa boljša informacija, no. Od kdaj se poznava. Ja, od takrat, ko si pravzaprav bila še majhna punčka, ko res si je. Še pela na MMS-u kot otrok. Res je, se pravi leta 89, 90. No, pa smo spet tu. Si pričakovala, da bo iz tiste male Anike nastala takšna zvezda? Pričakovala nisem. Sem pa v bistvu odvedno... V narekovaj. Nič. Sej vem. Pridi sem v kader, sam pozdravi, no. Pridi. Je hotel biti v kadru. Strazam, tak pa bi rad bil pevec. Jaz bi rad bil pevec in maniken, ampak čukor boš tega. Adio. Vedno nisem pričakovala, ker kot otrok mislim, da tega čustva nimaš. Nimaš velikih pričakovanj, kot ga imamo odrasli. Imela sem veliko željo in vedela sem, da bom vedno pela. To sem vedela, odkar sem začela, odkar je bil, mislim, ne prvi uspeh. Nisem tudi takrat gledala na uspeh, kot to, da sem nekje zmagala. Ko sem videla, da ljudje radi poslušajo mojo glasbo, takrat sem vedela, da bom šla naprej, ker če ne, tak nimaš razloga, ne, če delaš za ljudi. Nikakor pa nisem pričakovala, da bo tako globoko, da bom tako globoko zabredla v muziko. Kako bi sicer ocenila letošnje leto? Krasno, krasno. Že v začetku leta sem vedela, da bo eksplozije pozitivne. V bistvu, ampak veste, zakaj sem to vedela? Zaradi tega, ker sem se že proti koncu prejšnjega leta začela zelo ukvarjati sama sabo. Začela sem na polno športati, začela sem se zelo, zelo ukvarjati, ne samo z glasbo, tudi sama sabo. In ne bom rekla, da sem zdaj na konju. So obdobja, ko si na konju, so obdobja, ko si na tleh, vse to more biti. Ampak nekako se mi je svitalo, da bo vse skupaj nekako poskočilo in seveda je poskočilo tako v ljubezenskem življenju kot v glasbi in v glavnem zdaj vse laufa, ampak naj bo tako čim več časa. Včasih si se veliko sprehajala ob obali s psom? Se še vedno, sam pes je drug, ker prejšnjega kuška so mi na žalost ukradli pred hišo. Imam novega prijatelja, to je Oskar, je Cavalier King Charles, iste pasme kot prejšnji Charlie. In je zelo neobogljiv, trmast, siten, pa zelo simpatičen. Tako skoraj kot lastnica. Jasno. A živeš, kje boš za novo leto? Ne vem, kje bom za novo leto, ampak imam do silvestrskega vse napolnjeno od 12. decembra pa do 30. Tako da ne vem, če ne bom 31. pobegala kam bordat z ljubčkom. Bi šla kar na sneg. Se obeta kakšna poroka? Ne, poroka ne, zaenkrat še ne. Mislim, če bi bila poroka, zagotovo ne bi bila taka v stilu 100 000 ljudi. Niti 100, niti 50, niti, ne vem, 10, ampak bi naredila tak nek žur. Po poroki, poročila bi se sama s svojim fantom, pa moja mamo bi povabila seveda, ker vem, da bi to ful veliko pomenilo, ker bi mislila, da sem se končno na mesto spravila. Žal, samo navidezno. Ampak ne, poroka, to je staromodno. Rada imaš svoje dečake, razmišljaš tudi o svojih otrocih? Ja, razmišljam tudi o svojih otrocih in če pridejo, naj pridejo. V bistvu z odprtimi rokami, ampak tem stvarem se ne da ukazovati. Ne moreš ti kar reči, zdaj sem pa pripravljen, pa bomo poskusili. Ja, kdaj že gre, ne? Samo življenje ti zna pokazati svoje tudi. Tako da jaz bom rekel tako, dobrodošlo vse, če pravim fant, se tudi prime.